Dobrodošli v idilični slovenski vasici Sorica. Tukaj je grohar ustvaril svojega znamenitega sejavca, vasica pa je bila tudi prizorišče številnih znanih slovenskih filmov. Sorica pa ima še eno posebnost. Nedalec stran je namreč smučišče Soriška planina. Soriška planina ima smučarsko tradicijo več kot 40 let. Je tako prijetno družinsko smučišče na višini 1350 metrov, proge pa grejo do 1550 metrov. V okviru smučišča imamo proge za alpsko smučanje in pa seveda tudi urejen board park. Mi se tukaj zabavamo v snežnem parku, ki je super urejen letos. Smo ga tudi mi sami pomagali narediti in ga še vedno urejamo. In z našim društvom tukaj izvajamo treninge freestyle deskanje na snegu. Kdorkoli pride na Soriško planino, lahko tudi teče po gozdovih Jelovice, to je tle na desni strani. Imamo preko 4 km urejenih prog. Na novo smo letos uredili tudi sankaško progo. Na Soriški planini pa poteka tudi smučarska šola, komu vse pa je namenjena? Tako, imamo smučarsko šolo, ki obsega tudi servis opreme, izposojevalnico vse opreme, tako snowboarderske kot smučarske. Sama šola pa je namenjena vsem, tako otrokom, začetnikom, odraslim, nadaljevalni tečaji, kot seveda tudi učenje carving tehnike in vse, kar sodi zraven. Kako vam je všeč Soriška planina? Dobro, prvič. On je prvič, se zdaj uči smučanje. Ja. In so vredo proge? Odlično, odlično. Super, za začetnika je fenomenalno. In kako mu gre? Najverjetno dobro. Za prvič nisem padel. Se ni padel, evo. Obvlada. Lepo je, sneg je zmeraj lep, narava je tudi sama lepa, tako da je prav škoda, ker ni ta koča bolj urejena kot je ona. Družinsko smučišče, še kako vlečnica za otroke, drugače pa super. Kaj pa proge? Komu bi jih priporočali oziroma kako bi jih ocenili? To so za srednje pa za začetne smučarje. So kar fajn. Za otroke je fajn, no. Za otroke je fajn, to je to. Glede na to, da pravijo, da je tukaj odlično za otroke, vi pa imate enega zraven, a je res tako? Ja, to drži, ja. Za otroke super tukaj. Ti si prvič tukaj, kako ti je všeč? V redu je. Kakšen je sneg? Dobro. Kaj pa smuka? Je strmo? Ja. Kaj je tukaj na Soriški planini dobrega za otroke? Da niso tukaj strmo, tale ni tukaj strmo proga, zato je dobro. Kakšen pa je sneg? Dobro. Vsako smučišče pa potrebuje tudi dober prostor, kjer se smučarji lahko sprostijo in tukaj na Soriški planini je takšna idilična koča kar na samem smučišču, je tako? Tako je, ja. Tale koča je kar fajn, ker je zelo dostopna glede na vlečnice, ostalo ponudbo, ki jo ponujemo tukaj. V koči imamo prenočišča, ponujemo hrano, hrano za skupine, razne prigrizke, enolončnice, v bistvu bolj domača hrana. Tudi kakšna zabava možno tukaj? Seveda, ja. To pa je za take zaključene družbe, se pa vse da, po dogovoru. Če je Soriška planina očarala tudi vas, jo le čimprej obiščite. Zanjo pa lahko tudi glasujete preko spletne strani dj-slovenija.si ali preko elektronskega naslova.